Vy po mojem za 10 jasný. Na Berlín. To taky môže byť. Zby za 100. Sony, Júrio, 100 euro. Ne, hecké, to je šal. Má to ti dal 100 euro. Dala v ústa, posiadám, pá, daj, daj, či mi dáš 100 euro. Dej za pivo. Si šal voliť? Ja som. Si sa to volil, si tam? Mene, ja som Janšov, ale síce. Ja neviem, kvá, môj videl. Iskreno, nisem se preč poglabljal, a ne o to, kar je sicer ni lepo od mene, ampak se veš, kako je. Raj popravit spovem, kakor da tle nekaj glumim. I tak sploh nimam TV-a doma, ne, tako da vse, kar sem videl, so te neki meme compilationi na internetu. Tle, kva. Bomo videl, kva bo. Okay. Se to je vedno zdaj vsi vprašal, si zadovoljen. Mislim, zdaj, kaj si zadovoljen. Ja, zdaj vsem, kaj. Moj videl, čez en let, kva bo. Ja. Zdaj, ko če nekaj vprašaš, zadovoljim, te si sam zadovoljim, če so zmagali tisti, ki si jih ti volil, ne? Ja. Zdaj pa bomo videli čez eno leto, če si zadovoljim s tem, kaj je bilo. Vido, ste se kaj poglobila? Kaj? Ja. Ja, mislim, da si program volilni prebral, ja, politični program od stranke, ja, katere sem volil. To je že po moje nadpoprečno. To sem stoji narjal. To sem stoji narjal. Škaj zdaj obstaja? To je niže rekla, da je spolna. Veš, kaj imaš, priznam, onaj BuzzFeed quize, kao, ja. Kateri sonček si. No, da je bila ista na foro, kao, katera stranka si. Ja, ja, volitvo matce mi si se rekla. No, evo, to. Pa, ja. To je ful taka stvar za našo generacijo, se mi zdi. Ja, pa ja. Misi pol na podlagi tega, to sem jaz, ja, tom. Pirati, ja, to je zdaj, to je zdaj del mojega karakterja. ja. Hvala si se nam pridružil. Ja, valjda. Tukaj smo se ujeli. Da smo se te končno ujeli, ne? Ja. Se že en mesec menimo. Ful je bilo dober, ker prejšnji ste bili v Ljubljani, jaz sem bil pa v Maribor. Mi bi lahko zbrali kjeri koli dan, ne? In mi, ravno jaz napišem, ej, mi smo v Ljubljani, pa ti me je nazaj. Ja, jaz pa sem v Maribor. Ja, in celo ne sam, da sem bil v Maribor, bil sem v... Kaj že? Gornje Radgone. Oh. Ja, on, ja, sploh nisem vedel, kje je to človek. Pri Leopoldu? Ja, pri Leopoldu. Snemal smo en spot zanga. Zdaj čakam, v bistvu sem mu poslal pač nek rough cut, čakam. Je napisal, napisal je super, zdaj bom jaz to analiziral, bo ti pošljam, zdaj mi že dva dni ni inače napisal, tako da ne piše doktorat o tem, bo napisal, kaj bi spremenil, ne? Ampak ja. Ti drugače... Kaj si ti, ker vem, da si dosti krat... Sem bil, da si da morsi kako že poslal kakaj spot. Ja. Kaj je to tvoj sistem, profesionalno okvarjaš? Pa, ne vem, če bi lahko rekel profesionalno, bil na črno, ampak ja, pač. S tem si služim kruh. Aha, kaj delaš na črno, trošiš na belo? Dobro. Ne, delam na črno, trošim na ženo. Okay. Ne, ja, pač to, mislim, veš, kako je, ne, jaz sem to čistko, nisem se spustil v to, kakor, sedaj bom jaz postal nek snemalec, ampak čistko iz potrebe je bilo, jaz hočem posneti spot samo seb, a ne, to stane 500 evrov plus, haha, nimam 500 evrov, se bom sam sebe snemal, a ne, pa sem sam sebe snemal x krat in sem rekel, ok, zdaj lahko mogoče še koga drugega. In v bistvu nežal sem prvič za Kesimi, to je bil moj prvi spot, ki sem ga komorkoli drugmo snemal. In potem se je s tem pač malo naprej šlo, pa sem pač MK-jo snemal, pa zdaj Leopoldu, pa kaj, komu še sliku. Vaco tudi si mi zdaj? Vaco sem montiral, ja. Tako no, pač. Zaenkrat sem tako med prijatelji večinoma, ne. Ampak ja, ne, dobro mi je. Zbavno je. Cool. Zmontiraš pa tudi vse ja, sam? Ja, vse, one man band. Nice. Nice. Na čem montiraš? Premier. Kaj imaš študentski paket? Ne, to je. Na enem kompu, na laptopu plačujem dejansko. Aha. Včasih je bilo ful dober, ker si lahko si naložil cel cloud in si sam, in kao free trial en teden in pa si sam spreminjil. Mail. Ne mail, bolj enostavno je bilo. Pač mogo si tam odpreti neke fajle, neke kode, bbb, ampak samo eno številko si zamenil in se ti je reset v free trial. In sem enkrat na teden si to naredil in si imel vse za ston skozi. Pa so pa to pečal. Tako da zdaj na laptopu dejansko plačujem Photoshop pa Lightroom, na kompu imam pa ma foter to za ston, ker pač moj foter je grafični oblikovalc, pa dela fonte pa tako in ima pol to nekako v paketu cel cloud in ga imaš lahko na dveh kompih, tako da ga imajo on na svojem, pa jaz na svojem. Tako da.
Cool. Klošarsko. Ja, sem študentski paket za 15 evrov na mesec. Celi klub. Imaš vse, ne? Ja. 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 Pa, to je tudi, kaj že... Kaj si spoh mogel napisati? Mislim, to imamo mi vsi, ne? Pač ti tu imaš študentskega, ne? Kaj si že mogel? Napisal si, na kjero šolo hodiš. Ja. To je edina stvar, ki si mogel dati napisati. Pa bi lahko jaz napisal kjerokoli šolo, ne? Dobro, razen, če zdaj jaz ne vem, pa oni pol vse preverijo, veš, ono grejo pogledati. Spol ne vem, ali je to javno. Ja, se res. Ja, ne. Pač samo napisal si, pa sem napisal EPF, bom, študentski pa. Res, okay. Ja, jaz sem tudi bil ene finte, da če se odjaviš, te vprašajo, zakaj si se odjavil, se mi zdi, ne? Zdaj ne, če to deluje. In če ti napišeš, kao, da nijaš cash-a, bla, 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 ne, ti čas jih snižajo ceno celo. Jo, na YouTube, ne, to narijo, pa je skozi, tako da. Ma ja, ne vem, lej, mislim, se je malo grdo, ne, do ljudi, ki pač delajo to. Uh-huh. Če se zdaj pogovarjamo malo širše o piratstvu, ne. Ja. Sam kvane je zdaj, ne se name spravljati, ne, mnogi študenta, kdaj bi imel. Moram dati 50 evrov na mesec za to. Že. Tak. Kaj ne. Študiraš kaj? Ne študiram. Jaz sem po gimnaziji, sem kolebal med FDV-jem pa matematiko, uh-huh. Ker sta pač dve... Skrajnosti, a ne? Ja. Absolutno. In sem rekel, ok, pač matematika že cel želena, ne, mi je šla, pa vedno mi je bila zabavna, pa tako. Bye. Sam sem pol rekel... matematika ti je bila zabavna? Ja. Ono to te številke, ulomki. Številke, ulomke, enačbe. Črke. No, glavnom, in sem pol rekel, ajde, mogoče vse ne bi zdaj vsak dan v življenju, 8 ur na dan. Matematike, a ne? Ja sem še pol na FDV. Pa sem pa po enem letu pa pol gotovo, da tudi obstaja ena mera tega, koliko neumnosti lahko poješ. Zdaj, da se ti zmeša. Pa sem rekel, ok, ne bom več. V bistvu sem se na FDV in 2 meseca potem, ko sem študiral, so mi pisali iz ene agencije marketinške, a ne? Hej, a bi ti delal pri nas? Vidimo, da zganjaš neumnosti na internetu, a bi delal za nas, a ne? Uh-huh. Sem bil tako, ej, to je v bistvu to, kar sem jaz hotel delati itak, a ne. Uh-huh. Moj plan je bil, zdaj bom na FDV, pa bom nekaj marketingu delal, super. In je bilo vse super, je kazala, ne, zdaj bom tle 3 leta recimo delal prek študenca, pa se zaposlim tam, a ne, to je bil moj plan. No, ampak pol sem nekako ugotovil, a da mi FDV ne ustreza, a ne. Kaj si pa študiral na FDV? Komunikologijo. Kaj pa je to? Ja, pač, ne vem, lej, res, mislim, lahko bi posneli cel podcast samo o tem, pač, to je res. Men, jaz sem se veselil, ker sem bil faks. Prvo, nekaj, kar me zanima, drugo, fulbalu globino, kakor v gimnaziji, a ne. Gimnazija zadnj let je že malo tako, kakor ne bi bil namik tega, ker se pač spuščaš samo te maturitetne predmete in... Pa sem prišel na FDV, pa sem videl, da je pač to daleč od resnice. In prav tako, cel odnos ljudi, ki delajo tam in ljudi, ki hodijo tja, je tako... Haha, jaz sem una ta glupa, lušna kolegica iz grupe, a veš. In prav tako fajn se jim zdi, jaz smo na FDV. Samo ono, ne, človek, daj, prosim. No, glavno, sem gotovo, da mi FDV ne ustreza, pa sem gotovo, da tudi v marketingu ne bi red delal, a ne. In pa sem tako v roku, ne vem, parih mesecev opustil in faks in šiht in še dela tu lokal, a ne. Si predstavljaš, da je bilo to za moje starše, ker zabavno. Tako da, ja, pa sem delal v Kavalu, sem bil kelnar, več kot 2 let. Zdaj sem pa nedolgo tega, nekaj 2 mesece nazaj, sem nehal tudi v Kavalu in sem rekel, lej, enkrat se bom mogel spustiti v to, kar hočem delati dejansko. Full time, tako da zdaj sem tako, se vrgal v morje in moram splavati. To je plan. Zakaj ima FDV taki ogled? Ker, veš ono, malo je kao, da je FDV ful lahki, pa da kao taki folk tja hodi samo benem, pa na FDV lahko študiraš psihologijo, sociologijo, ko so najvišje omejitve vsako leto, ne? Ja, ampak omejitve so postavljene glede na to, koliko ljudi se upiše, a ne? Ne glede na to, koliko je zahteven program. Aha, ja, okej. Tako da, to ni noben kriterij, pač. Jaz ti povem, jaz, mislim, tako je, zdaj, če si ti na FDV-ju, pa te mogoče to dejansko zanima. Vse to je bil tudi velik del tega, ne? Mene to res ni zanimalo, ne? Ampak sem to prepozno ugotovil. Če si pa ti na FDV-ju pa študiraš nekaj, kar te pogojno zanima, je pa super, ker imaš zraven še ful časa, da imaš lahko šiht, pač ti imaš lahko praktično full time šiht, če si na FDV, ali pa če se zmeniš, da delaš 4 dni na teden, pač komod to delaš tako sprota, ne? Ne vem, zjutri, ko si rečeš, pač dobro, se je angleščina, pa je pač nek tak predmet, ki ga ajde, znaš ali pa ne znaš, ne?
Ampak jaz sem se zjutraj, ne vem, prebral 40 minut in pa sem pisal 8 od 10. Ne? Sem tako, pač, ko dobiš nazaj, uno, si ful vesel, ko si uno jaz, ampak ne moš pod tega med enega dejanskega zadovoljstva. Ne? Veš, kaj mislim? Ne moš biti na, tako, v širšem pomenu, ne moš biti zadovoljen sam sabo, da si delu FDV. Ne more ti biti to glavni fokus tega obdobja življenja. Ne? Če imaš to za zraven, sam za to, da dobiš diplomo ali magisterij ali whatever, pa zraven delaš še šiht, za ker ga se trudaš, v kjer ga pač sebe vlagaš, ok, ampak če pa sam to, pa ne bi rekel, da je to ta prava pot. Dosti faksa je tak, ne. Samo ja. Jo, naše kolegice hodijo na FDV, zdaj bojo že salti. Tak ne, požari resnica, kaj je. Ja, ne, le, jaz povem svojo izkušnjo, sej ti pravim. Valjda je možnost, da nijem prav, sicer. Koliko pa si starti? 23 bom. Zdaj, čez en mesec. 29 let. Mi smo 2-2. Pridnište. Hvala. Ne, res, da ste tako angažirani. Dobro, torej praviš, da si se zdaj vrgo v morje. Pred kratkim si se vrgo v morje. Vrgo pred kratkim. Aha, pred tem pa si tako rekoč, kaj nekaj tak, ga half-assle, ali kak bi temu rekel. Ja, veš kaj je, to je bil tudi, prvič, ki sem to ugotovil, je bilo na FDV-ju. Spet, to zdaj sam podcast FDV, pa res nima to tazga vpliva na moje življenje in ne dajem temu take pomembnosti, ampak je bigat, to je zdaj tema. Takrat sem ugotovil, da tudi če sem cel dan zabošavil, sem imel vse eno varnostno mrežo. Veš kaj mislim, se delam fakso, veš, ali pa se imam izpite, se bom jutro učil, pa bo v redu, ne. In ti gre lahko cel dan v noč, pa imaš pač od zadnji uno, ne, se, In isti koncept se je pol prenesel na to, jaz sem načeloma s tem šihtom super zadovoljen in s full fine ljudmi sem delal tle v kavalu in res pač, a ne, kolektiv super, super sem bil zmenen, jaz sem bil zmenen, da delam, ne vem, od ponedeljka do četrtka vsak teden in to je to, a ne, petek, sobota, nedela sem bil skozi frej. Noben mi ni težil, vse je bilo super. Ampak spet je bilo to tako, pač jaz sem s tem, če sem delal vne 4 dni na teden, velikrat sem pač delal celodnevne ali kakorkoli, In je to pol nakapljal na mesec nekih 800 evrov, ne? In če sem jaz dobil od tega 800 evrov, v resnici niti nisem rabil nič drugega ful delati, a veš. In je bilo spet skozi to. Zdaj, ko pa nič ne delam, in tudi to je, če ti od modelka do četrtka delaš, pa to ni unših, da greš ti v pisarno malo tipika, tam pa res garbaš, a ne? Pač ne vem, če kdo kolo 20 dela v gostinstvu, ampak če pač delaš eno lokalo, to je res tako. Pač, zna biti hardcore. Sploh, če delaš 15 ur neizmene. In Pol se ti tudi sam do sebe se počutiš, danes je pa petek, veš kaj, zaslužen si počitek. Ne? In pol je še sobota nedela, ki je še neža frej, ki neža pa dela od ponedeljka do petka vsak teden, ne? Ima normalno 9 to 5 in zdaj so pa skupaj zaužila. In pol vne 3 dni načeloma nisem nič naredil, ne? Ker sem pač si rekel, zdaj se lahko spočijem, pizda, prvoščo sem si lahko. Tako da, to je bil en velik faktor, zakaj sem pač pustil ših tle v kavalu, sam zaradi tega, da sem sebe pač malo zbrcil, zdaj ne boš imel nobenih prilivov, ker se tega tiče, ne, in pač boš mogel nekak, drugače boš sem crknil. Tako da, to je dobro. Okay. Kaj živiš v stanovanju za sebe? Ja, z Nežo sva v fletu. Cool. In kak imaš zdaj? Imaš kakaj okvirn plan? Čega? Ne, zdaj, če si rekel, da moraš... Življenja? Ja, če moraš plavati, kao v smislu... A ja, ja, ja mislim, plavu. Zdaj montiram... Čakam Leopolda, da mi pove, kva bomo. Tako da, ta spot, pol že za naprej mi je rekel Hauptmann Žan, da bi on tudi imel. Cool. Pred tem še žile tu snemam. Tako da pač, ker se tega tiče, imam neki, delam pač itak tudi zran še na svoji muziki, zdaj končujeva album s Tautom, lih zan so imela Emotional Talk, kaj bova zdaj s tem, ker že nekaj cajta pa cava, ampak so zdaj rekla, ajde zdaj, če hočeva, kdaj morava zdaj zagrabiti pa dati ven, ker je res tak ful... Sončen sound je in ne morava tega dati v novembra, a ne, v dež. Ja. Tako da pač bova, zdaj sva zmenjena, da do augusta končava. Ker je že res, posneti je že vse, en komad mora še posneti, pa vsem še mixmaster, kjer je pa večino ima ta avtovo delo, ampak ima on zdaj tudi šiht, pa nima tog cajta, tako da. V glavnem, ja, v planu je ta album, v planu so pač spoti, oziroma kar še sprot pride, v planu je tudi, če kdo rap, slučajno, živjo, če kdo rap, če ima kdo kakšen event za odvoditi, ga lahko vodam. To je tudi dobro delati. Ne. Kaj v smislu, da si ti neki... Moderator, ja. Moderator, aha, okej. Okay. To je fajn. Bi lahko delal kak je vdaj? Mislim, bi. Veš, kaj je sam? Čekaj, se si bil, ne? Ja, na Amy Fresh. Točno. Ja.
To je bilo kar smešno, zaradi tega, ker jaz pač res nisem noben poznavalec, niti EME, niti Eurovizije, a ne. Uh-huh. To nisem v življenju, mogoče sem dvakrat gledal. Pa sem bil tam v celem tem svetu ljudi, ki so pač živeli za to. In tako, uh-huh. Sem se tako, ja, sem tako, aha, se spomniš Italije 2009, sem tako, ne. kako si pa prišel, te priložnosti, da si vodo ima fraš? Priložnosti, se prav iz mojega zornega kota je bilo to tako obojen, se tiče Nina, ne, mi se, ja. Pač, se poznamo že odprej, mi je napisal na Instagram, jo, iz RTV-ja rabijo tvojo cifro, a mi jo pošleš. In sem tako, ok, pošlem in me kliče, reče, živjo, delamo, pač to je bila najprej sem, mislim, najprej mi je bilo predstavljeno kot samo internetna kampanja teh treh videov, ki je pred izbore ime Fresh, a ne, uh-huh. To, ki je bilo na TV-ju, to je bil pol finale. No, in sem rekel, če bi, in sem bil, no, valda. In potem smo to in se je izkazali, da smo pač mi kar v redu in so rekli, da ja, bi više TV odvodili in smo tako, valjda. Tako da tako je bilo to. V resnic, iz notranjosti, sem pa pol zvedel, da pač so se sprašvali, koga bi, ker prejšnji let so imeli neke influencerje ali neke, a ne? Nek ta vibe ljudi. TikTokeri, Instagrameri, ne vem. Nisem spremljal, ampak tako mi je bilo povedano. Letos so pa pol hotel kakor dejansko glasbenika, ne? Ali pa koga, ki se vse ukvarja malo s tem. In so pa pač brainstormali, kdo je ta klik. In sta in Melanie in Bojan, kao rekla mene. In tako da ste me ona dva turila, tako da hvala. Ja, tako. Ok. Torej ti nisi influencer? Ne, nisem še niti za eno objavo nisem bil plačen. Aha. Nisem sprejel še nobenega. Če... Jaz sem elite level pussy, mene ne more, kako se je. Ja, če smatraš, da si influencer, samo če si plača, ne, samo če pa je dobesedno po besedi, da vplivaš na ljudi, te tudi nisi influencer, ali si? A pa sem. Aha. Po mojem. Po mojem. Sam, jaz sem pač bolj o tem pomenu mislil, ljudje, ki živijo od tega, da objavljajo kremce, ne, mislim. To nisem. Bi, ne rečem, da ne bi, ampak bi tako, veš, neki, kar dejansko verjamem v to, neki, kar, ja. Tako, ne vem, furtabela. Lit. Ja. Pač pojem eno na tri mesece, ampak, veš kaj mislim, pač to je res dober. Smoky, domačica. Kakšen ta vibe? Union, recimo. A ne? Nekaj v tem smislu. Ne pa nekaj, kar nisem. Pa tako, ker ful se mi zdi, da razvrednot te, ki so pač pol, ki so vsak teden z drugimi, a ne? Vsak teden nekaj drugega objavljajo, pač to si sam sebi brand uničuješ s tem, pač. Ja. Jaz bi sprejel nekoga, ki je tako, ok, lej, pol leta bomo sodelovali, ti boš, ne vem, ustvari content za naše kanale, whatever. Ok, super, smo zmenili. Ne bom pa pač tako 100 euro tle, 300 euro tam, to mi brez veze, pač. Pa si imaš že kako priložnost? Te že kdo pisa? Ja, ampak pač ni... Večinoma je bilo tako, pač za par objav ali pa nekaj, sem rekel, da to reč ne bi. Ok. Torej, z About You bi sodeloval, če si, ko si dal te primere, brandov, pa to z About You? Že sem razmišljal, sam ne vem, to že sam zato ne bi, ker je tak mim, ker res vsi delaš. Pač. Ne, ful se mi zdi, pač, zaradi tega, ker jaz se ne da aktivno delam, ali pa mogoče aktivno delam, ampak ne zavestno lih, delam na tem svojem brandu že pač ful dolg časa, a ne, že vajn v 8. razredu osnovne šole, kar je zdaj, koliko si star v 8. razredu, 13? Ja. 14, mislim, da... No, 10 let nazaj. Ja, ja. Še mislim, to je full cajta, če sem star 23, to je skoraj pol mojega lajfa. Uh-huh. In ne bi zdaj pač se v pol leta razkurbaril na 7 različnih brendov in to je to, haha, to je Arne. Ne pač. Uh-huh. Če sem gradil nekaj tog cajta, ne pač ostane trdom brend. Svaka čas, ker eni tak back chase, to ti influenceri, da to ne. Ja, ampak to je pol pač ta fast money, a ne? Uh-huh. Se to ti pravim, pač... Velik zveni, valjda, da velik zveni, ej, objavil boš en 15-sekunden TikTok, pa dobil 300 evrov. Pač, yeah. A ne, valjda, da zveni velik, sem kaj, teh 300 evrov, ne vem, štirkrat bom šel ven jest, enkrat bom časti rundo in ne bo več 300 evrov, veš, ni to nek pač dnar. Če se pa jaz nekom zmenim, sposnel boš en video za nas na mesec, en let, za vsazga dobiš 400 evrov, je pa to pač drugo pola, ne, yeah. Če dobim 400 evrov na mesec od nečesa. Tako je, tako bi jasno. Kaj, ko je Vajn umr, si šel takoj na TikTok, ko je prišel? Ne. To je TikTok še polo še TikTok pa še ni obstaja, ne. Vajn je umrl in fora Vajna je, da Twitter je kupil Vajna, ne. Aha. Zato so umrl. Zatega, ker Vajn je delil minus, ker je bil problem, ker niso vedeli, kako oglašvati, ker Vajn sploh ni imel reklam gor.
In so si pač delali minus, ker so samo mogli vzdržavati to, noben pa niso pa mogli generirati profita. In potem je TikTok to kupil in je bila kao, vajna aplikacija na telefonu se ti je spremenila v... TikTok, Twitter, ja. Vajna aplikacija na telefonu se ti je spremenila v Vine Camera ali nekaj tazga. Kukor v aplikacijo za samo snemat vajne, ki si jih pol objavljal na Twitter. In pa sem to še probaval, sam pač itak, da ni bilo, a ne. Pa sem pa začel na Instagram sam na storije dejati, pa sem imel pač pod highlighti. Pa je pa prišel TikTok, pa sem bil tako itak, da ne člo, kaj je s tabo. Skršen TikTok. Nisem 12, pa sem si ga naložil in sem pač posnel, ne vem, v enem večeru 5 takih, vse moje so še zmer gor. 5 čist mim, pač video, pa da bo upisa, je to vajna, ne, kao, haha. In pa ne vem, pa sem videl, da bo to pač 5000 gledal tako in sem bil tako, what the fuck. In pa me v bistvu sem zaradi tega nadaljeval, ko sem bil tako, ok, tle je ogleda, ful hitro dobivaš. Kaj prej na muzikali si tukaj ogledal? Ne. Si nekaj psinkal, nekaj malo. Nisem me žal. Torej, ti si imel tvoj come up na vajno, ne? Vajn je pač, začeli so je tako itak, da smo mi med poletnimi počitnicami po moje, ali pa, ne vem, lep vreme je bil, tega se spomnim. In smo prenemo mojemu prijatelju, smo snemali neke vajne, pa v bistvu niti nismo originalnih vajnov snemali, ampak smo, kada bi, ja veš, od Gojko Ajkole fore, mi še enkrat posnela, ne. Tako smo začeli. In pač, valjda, ne bi bilo to zabavno, in nač, to smo objavljali. In pol sem jaz to še malo tako sam delil in pol je bila, en Facebook page je bil Slovenian Vines. A veste un vajn, kjer imaš to jezik, pječken? Ja, ja. No, ta model, ki je naredil ta vajn, je imel tudi ta page. Aha, ok. In pol je on začel objavljati in je začel objavljati moje vajne in to je bilo pol ene dve let kasneje, to sem bil v prvem letniku. In je objavil nek moj čist glup vajn, neki zdravo, jaz sem Jošt z Veleja in sem alkoholik, zdravo Jošt. To je bilo to, to je bil cel vajn. Brez punchline, brez česar kola, ne. Pač jaz sem to objavil za svojih 60 followerjev na vajno, ono, ni bilo mišljen. In to on objavil z, ne vem, 50 jurjev followerji na Facebooku, ali in to dobi 30 kaj pogledal. In vsi so tako v komentarjih, pač, kdo je ta model, kaj narobe z njim, divan. Ker folk na gimnaziji, tako eni starejši so bili, ono, so se tegali, pa pač tako pod mojo objavil, pa so me nekaj hoteli buljati, pa sem sem tako človek. Dej model. Veš kaj mislim? Že cel cajt delam take videe, ki so ti lahko smešni zaradi tega, ker verjamaš, da sem glup, ali pa dojamaš, da se delam, da sem glup, pa so ti zato smešni, a ne? In to je dober, dokler jih objavljaš, dokler jih vidi publika, ki razume to šalo, a ne? Pol pa, kaj to enkrat pride do 40-letnih mamic na Facebooku, in pa malo druga zgodba, a ne? No, in pol je on začel objavljati te moje TikToke, mislim, te moje vajne in ja, takrat je pol malo tako blowat up, začelo se, je bilo tako po 100 jurjev gledal, pa tako še, ker so bile takrat za številke, pa tako za Facebook video v Sloveniji, ful, ali. Tako da je, takrat se je začel. Kaj si misliš o TikToku kot tako od platformi, pa to? Ne vem. Vseeno mi je. Pač, en spektar tega je, Kitajci vohunja za nami, boli me kurec. Mislim, res, v teh cajtih vsi vohunja za vsem, ne vem, lej, glej, kar češ, vseeno mi je. Drugo, pač rakav content, ja, jebi ga, tako je, pač content na TikToku je sam refleksija ljudi, folk je rakav, content bo rakav, tako da ne vem, pač jaz objavljam gor, tudi scrollam gor, nimaš kaj, včasih padem v un rabbit hole, ker sem pa tako, ne, arne, real life. Najjači TikTok tvoj, ne, čaj, ono, zato ti je pred kratkim bilo tak dalje nazaj, ono, tisto za, kaj že, inštruktorja vožnja. Inštruktorja, to je ono. To je bilo po resničnih dogodkih, čist. To pa je bilo tak accurate, ker ono, se ti bil podrl sam ne na kolesu. To mi je rekel, pač, po tej besede, jaz sem bil sem tako, Miha, kaj? Ko si furo, veš, pa bog te da, da si se stal na prehodu, pa da je mogla i punca, prek, ne, veš, ja, valjda ne, je meni rekel, ja, da si pa vstavo nekaj, ko je punca šla preko, ne, pa viš, pa bi lahko bi si torbo, viš, zadi vlekla na kolica, viš, pa bi bila v četrtem razredu, pa bi ti rekel, glej, kak je dobra mala. Čez 15 let. Ne, ja, čisto, prizadete so tebe, sem šoferi, res.
Adijo. Legenda. Kjer je TikTok ti je najbolj v trgu? Se veš, oziroma, kaj bereš komentare, pa to pa spremljaš kaj tak številka, tako se res sama pač sam delaš. Ne, mislim, spremljam. Pač ja, gledam, valjda, pa tudi komentarje preberem. Kjer mi je najbolj, kaj, kjer je največ ogledal, ker ima to, ne vem. Ne vem. V unih ima ful, ko vprašam mamo, kakšen je moj outfit. Pa je nekaj tako, nekaj pač kao... Se ne vem več, kaj rečem, ampak vedno smislu čisti drip buki, pač to, ta fora. Nekaj na to fora, da, umedno ima ful gledal. Najboljši mi je, meni osebno, je najljubši trenutno ta, ta mislim, eden izmed bolj zadnjih, ki sem objavil, da kao, da ni fair, da ženske ne morejo doživeti orgazma, ne? Ja, to sem ja. Ker se je tok žensk se je od spodi začel, mislim, mi začel pametvati kao, joj, fantek, se boš pa moral malo naučiti, joj. Pa, sem tako, to mi deli. Už jaz ne sem mar, ko si ti varo, kao kaj klitoris, ne? Pa pa ti je en komentiro, to je horoskop. Pa pa si še ti reakšenar, to je. Ne, to je moj, po moje najljubše vrste humor, tako. Ono, ki ne vejo, da. Kaj pa, da bi na YouTube prešal to? Si še študira kdaj? Sem, to so se z Nežo pogovarjala. Malo par idej za neke, oddaje, kako bi temu rekel. Aha, okay. Pač tako, malo bolj, ne bi lih vlogu, no, mogoče pa tudi, kaj povem. Bila bi videla neka lifestyle vlogera. Zadnjič, ko si apelo doživeti tvojo kulturo. Ja, ja. Čevape. Kaj je to neka kipica vanilije? ne, ja, sem razmišljal že, ampak nisem še zares razmišljal v resnici. Nisem še tako zagrabil tega. Je pa seveda, seveda opcija. Sam, jaz imam ta problem pol bolj, ki... Na koliko koncev se lahko še dama, ne? Ja. Veš, kaj mislim, ka folk, mislim, ful je lažje pridobiti sledilce ali občinstvo ali kakorkoli, če se pač specializiraš v eni specifiki, a ne? In te pol folk potem pozna, recimo Neža, ona je pač reperka, ona je žena in kdorkoli jo vidi, žena, vsi jo poznajo potem, vsi vejo, vsi, ki jo poznajo, vejo, da repa. Pri meni so tako, TikTok, še izvajanje se sponom, ti repaš, a veš, in je tok, in palče še YouTube, ti si ono, in ne vem, no, ne vem, če je to najboljš na začetku. Mogoče pol, ki enkrat si nekdo, da se razvejaš, ok, ampak on the come up se mi zdi, da je boljš, da si bolj specializiran. Kaj, po čem pa bi rad bil najbolj znan? Ne vem, sej to je pa problem. Zato pa je tako, kaj je. Ja, kaj ti je tak najbolj cool, če ti reče, ti si reper, ali ti si TikToker? Ja, TikToker malo grdo zvonijo. ti so influencer z TikToka. ti si tisti. Ne, ja, valjda, mislim, se tudi v musko, se mi zdi, da dajem več truda, ne. Ampak se ne sakir, mislim, ni to ono, kaj eni so prav užaljeni, pač meni vse en super, da so zabavni TikToki, ne, ful dober. Ampak ja, ne vem, se mi zdi, da je pomembno, da imam ločene te stvari. Se naredim, da je kakšen TikTok v zvezi z musko, ampak komod pač me poznaš po TikToku, pa nimaš pojma sploh, da delam glasbo, ne. In tudi ljudje, ki, ne vem, poslušajo mojo musko, pa zdaj, če gremo res pač v kakšne reperje, ki so še zmeruno, ne bom imel TikToka, oni ne vejo, da je sploh TikTok, jaz ne poznajo sam kot pač reper ali whatever. In tudi, recimo, na šihtu nisem jaz noben mu nič rekel, pač oni so bili sam tako arne in pa je ful smešen, ker ne vem, po 4 mesecih me najde na TikToku, ok, in pa naslednji dan na šihtu, veš, kaj mislim, Kdo, stari? Tako da, ja, ne vem, rad imam ločene vse te struje. Kako si se z muziko začel ukvarjati, mislim, kako si začel repati, odkot to? Sploh nisem poslušal muzike, a ne? Tako aktivno. Mislim, uno, pač poslušaš malo, ampak nisem imel okusa, nisem bil uno, sedaj bom poslušal ta pa ta album. Ne, več sem tako, ker je,
daš si noc s šajkim, poslušaš nekaj. Kaj poslušaš? Kaj, daš neki random playlist ali kaj? Ne, pač pa to ti zdaj govorim. Radio. Prvoletne gimnazije, deveti razred osnovne šole. Ni bilo tako uno, o, zdaj bom poslušal Pink Floyd, ali zdaj bom poslušal Kendrick, ali ja. Nisem sploh imel tega, ne, pač sem poslušal sem, ker je bilo na radio, ali kaj ste. No, in pa sem malo uno začel poslušati rap, in mi je bilo jako. Predvsem mi je bilo jako iz vidika pač beseda, ne, ne tako, ne tako glasbeno, kot pač besedilno. Jaz sem bil naočak. Če oni lahko, zakaj jaz ne bi mogel, pa sem začel. To je to. In potem si stopil na flow, pa nisi še nikoli dol stopil? Povej. Koliko imaš? En album si že dal ven, ne? Ja, EP. En EP sva dala ven lani februarja, 5 komadov, pa pol vmes še ene par singlov, mislim pred tem pa potem. Uh-huh. Zdaj bo pa prvi album. Zdaj ne vem, če bi to tle nočem za jinxa, to veš. Ampak bo, ja, valjda, da bo. Bo. Končala ga bova. Poleti. Ja, poleti. August. 15. august. 15. august, Marino nebozetje. Čas je. Jo, alo, jutri dropam, stari Marino nebozetje. Kaj še bo, kaj singlo prej? Zalvo. Dva sta že bila, ne? In Loverboy in desetka bosta gor. Imam še en, ki je, za kjer ga bom sigurno spot snemil, sam zdaj ne vem, če ga bom dal kot single prej ven, ali bo pa sam istočasno z albumom, to se mora še zmeniti, ampak ja, en bo še, tako, single material. Oziroma, Jay Pero tam to probo zajebati, kaj je EP, kaj pomeni EP. Ja, no ben ne ve, kaj je EP. A veš, kaj je, pač to je neka fora, zdaj tudi ne vem, če bi mi povedal prej, bi se jaz pripravil. To so kratice za neki, extended playlist, pa neki playlist. To je bila fora CD-ov, ali še prej. Koliko si lahko naprintil komadov gore, ne? Yeah. In pač, tako da načeloma ne bi bilo v dolžini razlika, ne? Pač, kolikrat smo že pogledali, kaj je EP? Milijonkrat smo pogledali. Ja, pa si ne moraš zapomniti. Mi smo že stokrat pogugljali. Pa se brez, lej, jaz bi rekel. A veš, 2018, kaj imel Kanye, un strik, ki je naredil par albumov, 7 komadnih. Ja. Svoj, pa Pusha T, pa una Taylor, pa tako. No, to je recimo že album, kao, 7 komadov, tak kratak album. Ja. Uno, da ga poslušaš, 25 minut. 6-5 komadov je po mojo EP. Tudi, če imaš 8 komadov, pa so od tega 3 skiti, bi jaz rekel, da je to EP. Ne vem, pa po mojo je tudi v vibe-u, pa v pričakovanjih, to so se pogovarjala s Tatom. EP dot ven se mi zdi, da je veliko bolj lahkotno, a ne? No, ni toliko pričakovan, pač sam tako, lej, to so moje ideje, ne rabijo biti povezane, ne rabijo biti nič, tle je 5 komadov, poslušajte jih, fajn se imejte. Album, že sam pač konotacija, to je pa zdaj nek zaključen projekt, neko delo, neki bolj spoliran ga, tako da mislim, da je to razlika, no. Ja. In kaki vibe lovite zdaj v tvojem albumu? Dva sta. Se zato so, imela so tudi idejo, da bi dva EP-a tako naredila, ne? 4 komade tle, 4 komade tam. Ker je en vibe, je ta desetka Loverboy, ta... Ta vibe, ne vem, kaj ne reče. Kako si ti najjači? A ja, ne, tako mislil sem bolj po soundu. Drug vibe so pa tako... Skor 4 to the floor, v bistvu tudi je 4 to the floor, pa tako neki synthi, pa tako malo bolj experimental. To je, pač en del je malo bolj tako rap, kao en del je pa malo bolj eksperimentalen, tam, ki se je tao malo bolj dal duška. Tako da, kar se tiče besedil, pa ja, sam seks. Sam ruženje, sex sells, baby, veš kaj mislim? Ne, pač, jebi ga, lej, tako obdobje je bilo. Napisal sem, ker mi je padel na pamet. Vmes sem bil že tako, preveč rapam o pač, odnosih, o ljubezni, o tem. Pa sem bil, no, ne, lej, pač, če to filam, kaj ne, ne bom nasilo neki. Vse je pol outro, je tak, ful resen komad, pa ful tako, ono, pol povem, kaj si res mislim, tako da, pač, če poslušaš cel album, dobiš en nekaj od tega, ampak ja, lej, ne vem. Ne bi se preveč obremenjival. Ja, ne tako si samo rekel, da je, pač, album je vseeno neka... neko obdobje nekega artista, ki je pač spravil v album, pa če si pač tema tako obdobje, ne, kot si full seksa. Ej! Jebi ga je pač bilo. Jebi ga, bret. Ne da flexamo, ne. Kako je feature, kolabe? Ne.
Ne, solo album. Mislim, zdaj tako, ne. Kaj ti si kot J. Cole? Tako vam bom rekel. Itak je desetka kao fit žena, čeprav v resnici, ne. Ma beke na refrenu. Zdaj en komad še je, ki še ni posnet, v bistvu un edini, ki še ni posnet, je fit žena. Tako da, ja v bistvu bo fit, ker ta komad bo gar. Tako da, je en feature. Planiran je še en z Vacom, ampak ne vem, če bomo uspel ga, mislim, ne en, če ga bomo dal gor, ali bo pol dropu kot single. Ker po drugi strani men tudi je malo tako jako, da bi bila sami dva Znežo gor. Malo je uno, a ne, če je že tak album. Ja. Da ni pa tako če en. Če je že toto obdobje, ko stavi na seks album. Ja, če že nismo imeli trojčko, je že bila sami dva. Bi rekel, si certified lover boy? Ja, zdaj sem fix. Okay. Nice. Si certified bag chaser? Ne, fuck. Po moje bom jaz, čisto iskreno, po moje jaz tu nekaj ponesrečma dnar. Škaj mislim? Ni uno, pač, da bomo vse naredil za to, pa tudi res mi ni tok, ne vem, ni mi to pač neka visoka vrednota. Sam se mi zdi pa pač, da nekako razumem dolgoročnost in da pač tudi delam na sebi in na svojih produktih ali projektih ali whatever, pač tako, da gledam, kaj bo čez 2 leta, kaj bo čez 3 leta, ne, kaj bo, kako bom čez teden prišel. Tako da se mi zdi, da pač bo v redu, ampak ni pa, nisem pa. Ne, res mi ni cash, ne vem, lahko bi mi ponudil 5 ur na mesto, pa tako, ja, ok. Reš, pač delam to, ker zdaj pa uživam v tem. Imaš sestrično? Ma. Bi spal za svojo sestrično za 1 milijardo? Ne. Ok. Ej, tu smo se zanč pogovarjali. Pazi zdaj to. Koliko bi ti mogel nekdo plačati, da se ti tako poserje na trebuh? Da se mi poserje na trebuh, pa lahko pol pač, kako se mi poserje, si spucam dol? Samo tako, ja, ja, pa sem poserje se. Ne, ne, sem poserje se, ti tako ležiš in nekdo nad tabo in se ti poserje na trebuh. Za take stvari, ne, je vedno, veš, tako težko določiti cifro, veš, kaj ti rečeš neko cifro, pa pa te nekdo, veš, samo undercut, ja, ja, ja. Čist malo. Ne. Pa si tak... izhodna cifra tle je bila milijarda. In sem bil tako... Milijarda? Ja, no, hvala. Hvala. Ker Neža je bila tako, ne, pač. Okay. Neža je bila tako, ne, to so traume, to so... Smo tako človek. Zgleda, da to te imaš družbeno, meni back chaser. Ja, in pa smo šli niži in sem bil tako 100 jurjev. Iskreno. Tako je. 5? Tako je. Lahko. 10 jurjev? Ta bi že malo oska. No, 10 jurjev ni spet toliko dnarja, veš kaj mislim? Pa da to, pa se stoširaš, pa se komu, mislim, pa 10 jurjev imaš žepo, mislim. Ajde, da te nekdo snema, pol objavi nekam. Dobro, to je zdaj drug. Samo mislim, bisto. Ti bi za 10? Za 10 je že malo takih stračna. Na 10 je že malo nespoštljivo. Ja, ja, ampak kaj... Kaj pa boš z 10 jurji, kupil si boš avto in to je to. In pa boš imel avto in boš imel sam še več stroškov, ki jih imaš, da veš, kaj mislim? Razno. 10 jurjev ni noč. Če kupiš, investiraš. Ja, pa pa zgubiš vse. Ne, če pa dobiš 100 jurjev, lahko kupiš en flat pa ga odaješ. Recimo, tako jaz razmišljam, veš. 100 jurjev je vsem tako. Mislim, ja, flat. Ja, imaš malo da. Okej, 90 jurjev. Zato ga undercut, pa ne pa že. 90 jurjev pa ocelijo en flat. Vidi po mojem za 10 jaz stoji. Dobar, lej. To taki morajo biti. Zdaj za 100. Zdaj, Jurjo, 100 euro. Ne, ne, skaj se, to je šal. Mato ti dal 100 euro. Ti dal v usta po 7, pa daj, vrej, stani, če bi daš 100 euro, tako. Dej za pivo. Ko greš vun, veš, pa si ful žajn, stani. Bi za pir naredil vse, ne, bi pustil, da se ti en po 7. Okay. Kaj se mi verimo? To ne verimo. Jaz ne bom poslal svojim staršom, da sem bil na podcastu. To, mi gremo iz ene skrajnosti, drugo, danes snimamo več podcastov, smo enega že snimali, ne? Pa je isto pač, smo vprašali, kakšna vrednota mu je denar v življenju, ne? Pa je pač bil drugačen odgovor, ne? Ker je vseeno bag chaser bil, ne? Nekaj podjetnik, pa nekaj gor, pa je rekel, da mu to pač prinaša svobodo, pa ker ko je bil mlajši, ful nimel keša, ne? Mi pa smo se vprašali, smo se malo menili o keša, pa naenkrat, kaj si ti posere, ne? Posere na trebu, ne? Valda. Ja, no, sej fajn, da smo različni, ni to dobro. Vse, vsaki pride sem
na ista vprašanja lahko dajo čist druge odgovore. Čisto odvisno. Ja, pa neki vzorec, zdaj sem že opazil pri podjetnikih, ki jih imamo. Pač so neke enakosti, no. Je pa isto pri muzičari. Pa tega. Vsi imajo frustracije iz otroštva. Ja. Ja, ne vem, vsi muzičari, da zami zna so rekli, da jim kot nar ni tako pomembno. Mm-hmm. Ja, sam to kepajo vsi. Torej, ti tudi kepaš. Ali, ja, vsi kepajo, razen ti. Vsi na tem svetu, razen mene imajo. To je pune kep, razen jaz se, veda. Authentic, čist. Kaj še, bomo zim zanima? Ali še imaš ti kaj, da praš? Zdaj smo že skoraj proti koncu. Smo na 45 minutah. Dobre debate imamo zgleda. Nekaj tega bi še lahko... Zdaj, jaz imam cajt, lahko vprašati. Hodiš kaj ven? Tak. Bel malo. Ja. Kaj je tvoj... Night out. Ja, kaj tak? Kaj ti je najboljši? Miš, kako ti bom povedal? To sem včeraj že razlagal. Zdaj dvakrat v dveh dneh. Se pravi 2019, ne? 2019 sva imela jaz po moj bestek. Sva imela crazy year. Sva bila tako... Zdaj pa res nam poslal tega svojim staršem. Od januarja do 20. augusta vsaj enkrat na tedno odzunja, ne? Uh-huh. Prav dvakrat. To je bilo un let pred so zaprlo vse. Kada so se takrat naužila vsega tega in v bistvu jaz iskreno tudi naveličal, ker je pač samo vsake čisto in vsakeč greš ven in si vesel in pol priješ not in je bedna muska in si žalostno, ne? In sam pač to je cikl, ne? No in pa je bil itak lockdown in to. Zdaj pa pač tako, če grem ven, grem na neke koncerte ali pa neki, ni mi uno, da bi še zdaj vkusa žurati ali kakorkoli. Okay. Ali pa če ima pač nekdo doma žurko, to je to dobro. Uh-huh. Danes grem recimo na eno žurko. Nice. Ludo žurko. Ludnica bo. Velik, ja, ampak velik, mislim, da pa ena točka zrelosti, ki jo dosežeš, slejko prej je, ko ugotoviš, da je vsak piknik boljša žurka, kakor klub. Škaj mislim? To je zihno. Če vapi pivo. Ja. To je res, ja. To je to. Pa bi še to rekel. To sem se tako opazal. Veš, ko si začal hojiti vun, če si šal veš v štuka, pa naredil v partije, pa si bil tako, fuck, kak je to vtrgalo, ne. Mm. Zdaj pa, če lahko grem jaz na koncert, ki je živa muzika, ki je špila band, ne. Zdaj sem bil na Dubiozi, recimo. Mm. Stari, to pa mi ni boljšega. Ja. To preko vsakega DJ-a na tem svetu. 100%. Čeprav, ja, ampak... Ja? Ja. Ampak, Jaz recimo, Neža je ful tako kot ti in ona pač hoče imeti tudi svoj band in nastopati z bandom. Uh-huh. Jaz sem povedal, a res komadi toliko hita? Dobijo za komadi, ja. Ampak uh-huh. Moji komadi z bandom? Okay. Raj bi imel pač Aero 8, a ne, z DJ-a pa ono žurka, pa pač za svoj jaz, pa nek, ne vem, ta recimo, ki je tako pač, uh-huh. Ne, un DJ, ki se odzadi skriva, pa je tako, ampak nekdo, ki ima tudi svoj karakter, svojo karizmo, a ne, tudi svoj majk, uno, da se naredi žurka. Meni je to recimo tudi, ampak ja, to je tudi live muzika, pač okej, ni benda, ampak nekdo nastopa. Tako da ja, to je valjda več kot kakorkoli drugega. Plus to, dobro, vi ste sicer 2-2, ampak jaz pač okusa, mislim, v kjerkoli klube je hot folk od 16 do 18, ne. Uh-huh. To se na tej točki zdaj 7 do 5 let najši od mene. Dobro, samo. Še kaj mislim? Visno, kaj, tak je v cirku, so boš zdaj rekel, ja. Baj. Dobro, v Mariboru je to malo bolj tak, mislim, se malo bolj razlikuje. Mislim, se vem, kdaj smo mi hodili, pač 3 leta nazaj smo mi hodili, ne? Uh-huh. Dobro, samo v Trosto pri nas bi jaz rekel, da je večinoma so študenti, ne? Pa, a ja, no, dobro, ja, sem tudi druga, bolj te študentski. Tudi, a ne, prej v sklop FDV Renta, jaz tudi nikoli nisem nekako poistovetil s to vlogo študenta. Ker eni ljudje prav grejo iz srednje šole in recimo pridejo v Ljubljano študirati in zaživijo in se razcvetijo in so ful veseli in super. Ampak jaz nikoli nisem se nekako mogel poistovetiti s tem, tako da tudi na študentskih partijih nisem bil. Uh-huh. Plus to, da je bilo zaprto vse, ki sem bil študent. Uh-huh. Ja. Ja. Škoda, ne? Nikoli več ne bom. A ni to grozno? Če tak ja, zdaj, ko si tak rekel, ne, se je res slišal, da, ja. Da je bad. Ne smo smisla reči, da je bad, da je v Mariboru vse čez vikend mrtvo, čez teden pa poka. Ne. Ne, tak, zanimivo. Ne, veš, ono, torki, srede, petarde, petki. To so prav te študentski. Ja, ne, pač to, gre trast, pa štuko ima študentske, ne, ampak trast najbolj ono, to je, celi klub je poln tako ono, da kome hodiš, pol pa še vuni čaka vrsta
50 ljudi, ne? Eno uro čakaš. Eno uro včasih čakaš, bojim, če ne pravčasno. Ono, če priješ tak, da si tak optimističen, da priješ tja ob 11, a pa polnoči, pa upaš, da šlo se ga šetno, ono, ni šans vtorek, ne? Ali pa sredo. Ono, čez vikend, ne pa ne vem, kaj se zgodi v to taj Mariboru vse zadnje čase, ono, tak, kot da nekdo črto potegne, pa omre mesto. Tak, par lokale odprtih, to ti klubi, kaj so, niso čez vikend odprti, pa so neki drugi klubi, tam not je kuj naenkrat folk, koja je star 45 let. To je super. Zanim smo se, mi dva menila, šli smo v Takosa, smo se menila z onim, veš kak mu je ime, ali ne veš? Joj, ne vem. Oni, ko je bil, ko ima oni podcast, veš, ko je bil Bojan zdaj, ne? Ja. Ko tetovira, ko tetovira, oni, ko sprašuje. Ja. Pa smo se nekaj tam menili, tak veš, ono, šli smo v klub, ne, pa je bil DJ, pa ono pune muzika, mi pa tak si na uhe deremo. Ja, majke mi se je tak, ja, mož, ti samo vprašaj, stari, to samo da je flow podcasta. Pa jaz tak, ja, valjda. Ma ne, se kaj sveče, pa le editaš, ni tako. Ja. Pa, ajde. Pa, ajde, nekaj teži bo. Nekaj teži bo. Ja, jaz moram včasih teko brisati ven, pa tišin ven rezati, da bo. Tišin. Dobro. Kaj ti gre v life-u najbolj na kurac? To ful ni umno vprašanje, za kjer ga daš 5 sekund za odgovor. Ja. To je slovo, se slovo čas zameš. Žena, ampak kdo besi? Žena pa otroci. tako, od vsega na svetu. Se ne rabi biti več tak, ono, res, ono, tako. Ne rabi biti res globoka, ne. Ja, lako, lako. Lahko rečem cena kruha, neki. inflacija. Inflacija. ne, po mojem mi gre, ful na živce mi grejo rakavi ljudje. Unik, tako neautentični, skos smo veseli, para. Šana, veš kaj mislim? Tako, in pa ljudje furajo to neko masko in se spoznajo z drugim človekom, ki tudi fura to masko. In pa se tako njune maske spoprijateljijo, veš, one dva se sploh ne poznata med sabo in cel life tako živijo. In pa imajo ful enih problemov tako globoko se, ker se ne znajo sami sabo ukvarjati. In tako, to mi gre res na živce. In aktivno delam na tem, da je moj krog cancer free in da imam samo super ljudi not in tudi, če jih je malo, toliko boljš, to je to. To, kaj si zdaj povedal, to je, jaz tudi ga opažal. To ima tudi akurac. In pol takih folk, ko se tak najde, ne, ima neko tako energijo, ki je full fake, veš to, nah, se drug drugega vodita v nekaj takih self-destruction, veš, pol nejak vun grejo so tega bobla, ne. Pičoze. Čo smo tak rekli, veš, mi misogynisti, veš, ko da to ja, mi moški smo dobri ljudje, vendar ženske. To še samo pičoza bo, da. Imamo samo žensko besedo. Za moške pa ne, kako bi rekel. Legenda. ok, dobro, samo zdaj, če smo... Nismo so reči realni, da nismo zdaj tu... Ne, jaz ne poznam nobenega moškega. Ne, pač tako se zdaj nam on spomeni nobenega. Da bi bilo to, da je full fake odnos. Ne, mogoče smo bili iskreni, ampak bi pa rekel, da smo večkrat manj v stiku sami sabo, pa da si ne znamo priznati pač enih občutkov, ki jih čutimo, pa pol sam kompenziramo to z, ne vem, nasiljem, ali kaj so. S čimrkoli že, z moškostjo, ker smo pravi moški vse. Imamo full velik kurec. jaz taki det, jaz ne govorim o svojih čustvih. Ja, jaz ne jokam. Solze nisem potočil že od 2012. Kako pa je bilo s pubeci stravnika sedaj? Pubeci so pune dobri. Ja? Ja, pune vreji. pune vreji. ne, ja, cari so valjda. Se ful razumemo. Zdaj une dva stoji tako v Ljubljani. Ja. Jure pa Vit. Ja. Tako da ja. Fajn. Fajn. Dober spot ste pa tudi, ja, pa tudi oni delajo jake stvari. Tako, neki novega so. To je ja, meni ful važen pač. Tako pri muski, mislim, pri čemer koli. Sam ni to, mislim, itak, da ne, mi ni važna ta neka tehnična spoliranost, pa to, ampak sam tako, da imaš neko kreativno idejo, da delaš nekaj novega, bo uno že pač prišlo v pol. Ja. Bo že spoliral te neke detalje. Pa da nekaj tvojega, ne. Ja. Ja. Ne, meni se zdi, ker to dosti krat sem zdaj vprašal vsakega nekega muzičara, ki je prišel na naš podcast, kako se ti zdi naša prihodnost, kaj se tiče muzike, ne. Meni se zdi, recimo, Travnik, Vac, ti, ko ste bolj pač neki taki podmladek, I guess, ne, da nismo na slabi poti do nekih dobrih komadov. Dobre, vse to ste se že znam z njim že pogovarjali. Pač bili so oni fotri, ki so odpirali vrata, pa vmes ni bilo nič, ajde meter, pa smo pa zdaj mi, a ne.
Tako da, ja, pač renesansa. Ne, dobro je pa, kaj so ljudje tako, a veš, to mi gre ful na kurac. Okay. Ljudje, ki rečejo, angleščina je lažja za repat. Lažji se izrazem v angleščini, lažji pojem v angleščini. Ne, pač ni tako, sam ne znaš dosti dobro slovenska, ne? Pač ne znaš jezika, itak angleška besedila, ki jih piše slovenski, mu pač to ni materni jezik, ne more biti vrhunska, ker pač ne more biti, ker ne čutaš o tem jeziku in ne moreš biti to globoko, ker se lahko v slovenščini. To je prvo. Drugo je to, da pač si sam več preposlušal tega in imaš bolj v ušesu to. Seveda za to kriva tudi slovenska scena, ki pač še ni tako razvita, ampak pol deli na tem, da bo razvita. In tretje je to, da seveda ne moš pričakovati od vsazga človeka, da bo lahko v slovenščini pisal, ker je pač to tudi en del tvoje umetnosti, en del tvoje stroke, ki ga pač moraš razvijati. Ti boš rekel, jaz znam kuhati, se si kuham vsak dan, ko si, če boš šel v gostilno kuhati, boš videl, da nimaš pol kurca pojma. No. In isto je, jaz znam slovenščino, ja, sam, če moš ti nekaj ustvariti v slovenščini, jo moraš znati bolj kot pač poprečen človek. Se mi zdi, da ljudje tle mal izgovore išče. No. Zaravno, kar če fur povejo, da nekdo ne zna dovolj dobro slovenščino. Ja. Ta če fur že cel življenj slovence popravlja pri slovenščini, tako da. Ne, svetovno. Ja. Se strinjam. Vse dosti reperov je zdaj tak tudi, pa, ali pa nekih takih umetnikov v Sloveniji, ko malo nekaj takih pridih do ti slovenske, recimo Leopold, ne? Uh-huh. On ne bi bil Leopold, mislim, ne bi bil Leopold, če ne ima tega glasa svojega. Ja, to je ful dobro. Isto Travnik ima tako mariborščino, ne? Ne vem, tudi Alo Stari, recimo, če poznaš tudi tako mariborščino, fura, pa če, to je enako vseeno se ustvari neka autentičnost. Ja, pa tudi to je fura, veš, rabimo imeti nekoga, ki bo prvi, rabimo imeti nekoga, ki bo pač odprl vrata, ne. Ti, če si Američan, recimo, pa se spraviš delati rap, veš, koliko imaš ti že kredibiliziranih načinov ustvarjanja, ti imaš Childish Gambino, to imaš Kanye, to imaš folk, ki je že delo toliko eksperimentiral in toliko ti je razširil pač nekak pogled, da si ti ful bolj ful lažje se pač spravaš to delati, ne. Medtem, ko v Sloveniji še ni bilo Slovenca, ki bi delal tako muziko, kot Chance the Rapper, recimo, ne. Ni ga še. In zato unka se bo prvi spravil to delati, bo imel pač ful težo pot, ampak nekdo mora pač razširiti malo ta balonček, da se bo pol lažje ustvarjal noter. Nekdo mora hoditi, da lahko druge laufe. Točno tako. Je nič? To je to? Ja, ja? Mislim, da je to to, ja. Če imaš ti kako vprašanje? A za vas? Ja. To je jedno tako zajebem. Eno uro, veš, mi sprašujemo, pa tako ti, če so sproščen, mi sprašujemo. Kaj imaš ti za nas, pa so vsi tak? Vprašaj nas nekaj. Mene pa zanima, kaj se vi mislite o sceni slovenskih podcastov? To si dobro vprašal. Wow. To si zares? Čisto vsi bi mogli nehati razmi. To je to. Ne, vrej, mislim, vrej je. Ja. Mi odfiramo uli. To si zdaj dal taki. Aj vrej, najbolj, aj pune vrej. Ja, najbolj taki pusi odgovor vseh čas. Ono, tisto, ko da imamo v uni 24 ur pa nam. Si, veš, ono, da Bog ne bi sam, kaj zgodilo. Ne, čist realno, bom ja zdaj povedal. Ajde. Pojavila se dosti podcastov, ki so ful slabi, po mojem mnenju. Res, ono, in zdaj bo nekdo... Hodijo, da lahko naslednji laufe. Ja. Plazijo se, da lahko naslednji hodijo. Ne, ono, scena se ful širi, ne, če ste to opazili vsi, ne. Ja, ono, že, odkar smo mi začeli, ne, mi smo bili, recimo... Mi smo odpirali vrat. Ja, mlajših... Generacija mlajših ja. Podcastov, mlajših generacij, koga te poznaš mlajših, kak ima podcast? Ja, pač, da smo bili eni izmed prvi, to mislim. To je... Če nismo ki bili prvi. Ne vem, ja. Misliš, da, kaj smo mi certified? Moje ste bili prvi v dolgih njivah. To si. To, iskreno. To, fix. Ne, ampak, nekdo, kaj si misliš? Koktus. Mi smo bili prvi, kaj te stave, mi so veš, da je to pol leta za nami. Pa kaktus. ne, ja ne mislim, da smo mi res ono, bili prvi mladi podcast. Ja. Ja, zato pa je že ful, ja. A lahko naredite merch, prvi mladi podcast. Prvi mladi podcast. Pa ga dropate za prvi mladi. Najamte me za kreativnega direktorja. Direktor razvoja. no,
Ja, čaj, kako bi za to strnil v take... Ampak, a veš, kaj je fora, da jaz ne poslušam novega podcasta. Ja. Tega bom, ja. Ker imam rad sebe slišati, ampak drugač pa, ne vem, sam, uno, niti angleških, niti, če vidim nekje, uno, uni klipi, ne, to se mi zdi ful. To je tudi un Andrew Schulz, če ga poznate, verjetno ga poznate, je rekel, da on je tako zaslovel v bistvu, ker pač, če vidim na YouTube jaz video eno uro pa pol, ga v live ne bom kliknil. Lahko imam pa 5-minutne izseke, pa jih bom na koncu pogledal za 50 minut. Veš, kaj mislim? Tudi se mi zdi, da je to full trik pač za naše nepotrpežljive možgane. No. Ja, to je res. Amor... Ne, njih par full dobrih podcastov. Ja, A ideja, poznaš A ideja od Klemena Svakoviča, to je daleč najboljši podcast na meni. Ja. Po mojem mnenju. Fejmiči. Fejmiči, ja. Kde že to? Bergant. Ja, ja, ja. Pova se mi zdi, da je tak... kar nekaj podcastov se... Oziroma, ne, čaki, ne. To najmreč ni ti rekel, ker nisem kristalno jasno zame v glavi razpucam. Ja, se mi zdi, da veliko ljudi misli, da lahko to dela sam. Pač, ja, sej, ko si rekel prej, da je full podcastih slabih, ne, tudi naš podcast bil... Pač nisi ga mogel gledati v začetku. Tako sem ja se izdelal. Zelo slab. Pač, jaz bi rekel za naš podcast, prvih 30, okay. Pač zelo slab podcast. Prvih 30? Pa dobro, te 20. To si zamo hejto. Prvih 6. Ja, valjda, ja, sedma pa je bila dobra. Ne, okej, okay, ja, ne, valjda, se nas je tudi bil na začetku. Kjer vam je pa najljubši. Mislim, tudi podcastov, ki so že dlje v svoji poti, ki so po mojem mnenju slabi. Ja, recimo slabi, ampak pač po mojem mnenju so slabi, samo moje subjektivno mnenje je, da meni niso tak v redu, ker se mi zdi, da je tak nekak, to je tudi povezano z mojim humorom, pa kaj meni smešno, ker niso, veš, tak ono čist, nimajo realizirano, veš, ker naprimer, gledaš ti A idejo, to je poučen podcast, ne? To je podcast, ki ga zdaj ti poslušaš, da bi se ti nekaj naučil od gosta, ali od tega, kaj ima Klemen, so ful neki ljudje, ki so že vse doživeli, ono vse, pač dosti doživeli, ima dosti zapovedati izkušnje, modrosti, gor, dol, brali milijon klik, vse. Pa imaš nekaj take podcaste, ki so pa kao samo, kot hočejo, kot neki impulsive bit, ne, veš, ko pa je bolj na fore, pa na finte, pa kao sproščeno, pa to, pa se ne, v teoriji, s tistega podcasta, ko ga jaz gledam, se ne, nič pametnega naučim, ne, nič ne, novega zvem, pa pa mi tudi njihov humor, pa njihove fore so mi ful anti in mi niso smešne. Ampak to je samo moje mnenje na koncu dneva. To lahko, da je že tebi, mogoče ful to cool njihov humor, ampak meni pač ni. In tega, to za nizem domenega, tak nijam v glavi, domenega specifično, ampak mislim, par ste že video, ki so se tak pojavili in imajo taki... Kjer je pa vaš najljubši podcast, ki ste ga posneli, kjer je epizoda? Se lahko vičem, ali pa pravdičem. Ja, zdaj par tedna, zdaj ja, zanjim pravdičem. Vem ga malo preskrolati, nijam pojma, iskreno. Ful dostih je želo, ful fajnih. Ja, zdaj, zadnjih, ne vem, 20 se mi zdi, meni so vsi ful fajn. To je pa fajn. Pač ja, tak, ni več tak... Ni cringe. Ja, ki včasih če je bilo tak, da je... Slovenska beseda za cringe, to rabimo. To rab so se kaj. Včasih je bilo ful tako, ono, veš, da par vredi, ne, pa neka taka, ko pa si se ono muča. Ful, nikak nisi mogel se spraviti neko debato, kajkoli si vprašal, so bili... Ne vem, da bi sam debatiral, kako gnarila, ja. Veš, da sem kdo poserje na te. Va, ja, pa viš, to... To vprašanje vam podarim, lahko ga še kdaj vprašate. Okay. Ti samo napiši, če še imaš ako to. No, to je naš escape, boš. No, vidva še niste odgovorili od tega vprašanja. Ja, jaz jaz mislim, da jih je zdaj full podcastov novih, ne? In se ja. Še bo, večjih se bo še pojavilo. Bo pa neka selekcija postala, ko bo pač itak se bo selekcioniralo tak, da ne bo več srali. Ker že to, da mi to je leto pa pol delamo, ne, se meni zdi, kar dolgo. Pol, ali ne bo dol strani, ali ne bojo znali, ne vem, pač pokazati publike video, ker to, ko poslameš, ne, to še najmanj se mi zdi. Pol, da ti to malo neki market narediš za tem, da to dansko nekdo vi, ne. Pol pa, tretjo pa se mi zdi pač ja, da če ne bo, ko jih bo enkrat dosti podcastov dobrih, bo težko priti z slavim podcastom naprej. Ker to smo mogoče tudi mi imeli prednost, ne? Ker jih ni bilo, pač, ok, mi smo mladi, ok, bom njih gledal, ker so tak edini mladi, ki pač snemajo, čeprav ni najboljše. Tako da, to moje mnenje. Res je. Ja, tako si je rekel, full podcasta, bloki so posneli dve epizode. Ja. Ali pa tri. Pa je bilo to. Pa ne vem, pa jih zdaj že ni par meseca. Če ne vem. Jo. Ma to pa tak vrej, rekel. Meni so ful vrej. Jaz ne, nekaj spremljam tudi te podcast scene, ampak meni je všeč A ideja zelo. Ja.
drugače. Tista pač levca, ja. Mislim se še tudi ne lovim ravnotežje, pa kaj so od bita do bita, kak je. Ja, viš, to jaz ne poznam. Ja, to so tako. To so tudi samo audio podcasti, ne? Mislim, da je. Ali pa renesansa, pa to. Ja. Pač, če odvisno, v kjeri niš greš, ne? Uh-huh. Ker za, naprimer, za podjetništvo se mi zdi, da je v Sloveniji ful dobrih podcastov. Biznisiranje, ja. Renesansa, pa vse take stvari, pa to. Ampak tak neki oni splošni podcasti, tako je, ne vem, naš, ko pač vabiš goste od biznis, muzika, pičke, vse. Samo pičke. no, pa je pač tak. Tak ja. Pri. Toplo hladno. Upam, da te smo vsaj mi poslušljivi, da niza taki bad, veš. Ja. Vse ta zadnji del boste ven izrezali, pa bo poslušljivi. Ja nič, ej, hvala ti, da si prišel. Hvala za vabilo. Ja. Ni panike. Kaj naj prečekira spodje v opisu? Nič. Ne, nekaj možeš, tako ne bo postilo. Prečekirite profil brez filtra. Oh. Kaj mislim? Daj povem, okay. Da se morajo naročiti na brez filtra privat. Naročite se na brez filtra privat, ker tam je tudi naš sex tape. Okay. Zato je tudi kauč razjeban. Ja. Ta kauč ni edino, ker je bilo razjeban. Imam brez filtra privat, tako ne, neže pa Arneta sex tape. Ne, ne, to pa ne. Tega pa ni tam. Koliko bi mogli plačati, koliko mora brez filtra skeširati? Ni keša. Ne, ni keša. Ni keša. Ni keša. Za dostojanstvo ni keša. 10 milijard. Ne, kaj mi bo 10 milijard? Sam starisi. Kaj ne? 100 milijard. Sam depresivan bom. Ene par fletov. Ja, ja. 4 fleti v celju. Ja, 100 milijard, pa znak, kura bom te flete kupil. Za cash flow. Dobro. Se to, ajde. Ajde. Ajde, čau.